Evangelij po Janezu, 6. poglavje. Potem se je Jezus prepeljal na drugo stran Galilejskega, to je Tiberijskega jezera. Za njim je šla velika množica, ker je videla znamenja, ki jih je delal na bolnikih. On pa se je povzpel na goro in tam sedel s svojimi učenci. Blizu je bila Pasha, judovski praznik. Ko je Jezus tedaj povzdignil oči in videl, da prihaja k njemu velika množica, je rekel Filipu: "Kje naj kupimo kruha, da bodo tile jedli?" To pa je rekel, ker ga je preizkušal. Sam je namreč vedel, kaj bo storil. Filip mu je odgovoril: "Za 200 denarijev kruha jim ne bi bilo dosti, da bi vsak dobil vsaj majhen kos." Eden izmed njegovih učencev, Andrej, brat Simona Petra, mu je rekel: "Tukaj je deček, ki ima 5 ječmenovih hlebov in 2 ribi. A kaj je to za toliko ljudi?" Jezus je dejal: "Posedite ljudi." Bilo pa je na tistem kraju veliko trave. Posedlo je torej kakih 5000 mož. Tedaj je Jezus vzel hlebe, se zahvalil in jih razdelil med sedeče. Prav tako je razdelil tudi ribe, kolikor so hoteli. Ko so se najedli, je rekel svojim učencem: "Poberite koščke, ki so ostali, da se kaj ne izgubi." Pobrali so jih torej in napolnili 12 košar s koščki, ki so od 5 ječmenovih hlebov ostali tistim, ki so jedli. Ko so ljudje videli, da je storil znamenje, so govorili: "Ta je resnično prerok, ki mora priti na svet." Ker je Jezus spoznal, da nameravajo priti in ga silo odvesti, da bi ga postavili za kralja, se je spet sam umaknil na goro. Ko se je zvečerilo, so šli njegovi učenci dol k jezeru. Ukrcali so se v čoln in se peljali na drugo stran jezera, v Kafarnaum. Bila je že tema, vendar Jezus še ni prišel k njim. Jezero pa je bilo razburkano, ker je pihal močan veter.
Ko so imeli za seboj kakih 25 do 30 stadijov vožnje, so videli Jezusa, kako hodi po jezeru. In se bliža čolnu. Ustrašili so se. On pa jim je rekel: Jaz sem. Ne bojte se. Hoteli so ga vzeti v čoln. A se je čoln takoj znašel pri obrežju, kamor so pluli. Naslednji dan je množica, ki je ostala na drugi strani jezera, videla, da je bil tam en sam čoln in da Jezus ni stopil v čoln s svojimi učenci, ampak da so učenci odveslali sami. Iz Tiberije so pripluli še drugi čolni v bližino kraja, kjer so po Gospodovi zahvalni molitvi jedli kruh. Ko je množica videla, da tam ni ne Jezusa, ne njegovih učencev, so sami stopili v čolne, odpluli v Kafarnaum in iskali Jezusa. Ko so ga našli na drugi strani jezera, so mu rekli: Rabi, kdaj si se znašel tukaj? Jezus jim je odgovoril in rekel: Resnično, resnično povem vam. Ne iščete me zato, ker ste videli znamenja, ampak ker ste jedli kruh in se nasitili. Ne delajte za jed, ki mine, temveč za jed, ki ostane za večno življenje in vam jo bo dal Sin človekov. Nanj je namreč vtisnil pečat Oče. Bog. Tedaj so mu rekli: Kaj naj storimo, da bomo delali Božja dela? Jezus je odgovoril in jim dejal: Božje delo je to, da verujete v tistega, ki ga je On poslal. Rekli so mu: Kakšno znamenje torej delaš, da bomo videli in ti verjeli? Kaj počneš? Naši očetje so jedli mano v puščavi, kakor je pisano: Kruh iz nebes jim je dal jesti. Jezus jim je dejal: Resnično, resnično povem vam, ni vam Mojzes dal kruha iz nebes, ampak moj Oče vam daje resnični kruh iz nebes. Božji kruh je namreč tisti, ki prihaja iz nebes in daje sveto življenje. Tedaj so mu rekli: Gospod, vselej nam daj tega kruha. Jaz sem kruh življenja. Kdor pride k meni, gotovo ne bo lačen, in kdor vame veruje, gotovo nikoli ne bo žejen. Toda rekel sem vam, da ste me celo videli in vendar ne verujete. Vse, kar mi da Oče, bo prišlo k meni. In kdor pride k meni, ga nikoli ne bom zavrgal. Kajti nisem prišel iz nebes, da bi uresničil svojo voljo, ampak voljo tistega, ki me je poslal. Volja tistega, ki me je poslal, pa je, da ne izgubim nič od tega, kar mi je dal, marveč vse to obudim poslednji dan. Volja mojega očeta je namreč, da ima vsak, kdor gleda sina in veruje vanj, večno življenje. In jaz ga bom obudil poslednji dan. Judje so tedaj godrnjali nad njim, ker je rekel: Jaz sem kruh, ki je prišel iz nebes. In so govorili: Ali ni to Jezus, Jožefov sin? Jesus, son of Joseph, isn't he? Njegovega očeta in mater poznamo. Kako mora zdaj govoriti, iz nebes sem prišel? Jezus je odgovoril in jim dejal: Ne godrnjajte med seboj.
Nihče ne more priti k meni, če ga ne pritegne oče, ki me je poslal. In jaz ga bom obudil poslednji dan. Pri prerokih je zapisano: vsi se bodo dali poučiti Bogu. Vsak, kdor posluša očeta in se mu da poučiti, pride k meni. Ne rečem, da bi bil kdo videl očeta, samo tisti, ki je od Boga. On je videl očeta. Resnično, resnično povem vam, kdor veruje, ima večno življenje. Jaz sem kruh življenja. Vaši očetje so jedli v puščavi mano in so pomrli. To je kruh, ki prihaja iz nebes, da tisti, ki od njega je, ne umre. Jaz sem živi kruh, ki sem prišel iz nebes. Če kdo je od tega kruha, bo živel vekomaj. Kruh pa, ki ga bom dal jaz, je moje meso za življenje sveta. Judje so se tedaj med seboj prepirali in govorili: kako nam more ta dati svoje meso jesti? Jezus jim je tedaj rekel: resnično, resnično povem vam, če ne jeste mesa Sina človekovega in ne pijete njegove krvi, nimate življenja v sebi. Kdor je moje meso in pije mojo kri, ima večno življenje in jaz ga bom obudil poslednji dan. Kajti moje meso je resnična jed in moja kri resnična pijača. Kdor je moje meso in pije mojo kri, ostaja v meni in jaz v njem. Kakor je mene poslal živi oče in jaz živim po očetu, tako bo tudi tisti, ki mene je, živel po meni. To je kruh, ki je prišel iz nebes. Ne tak, kakršnega so jedli vaši očetje in so pomrli. Kdor je ta kruh, bo živel vekomaj. To je povedal, ko je učil v vzhodnici v Kafarnaumu. Veliko njegovih učencev, ki so to slišali, je reklo: trda je ta beseda. Kdo jo more poslušati? Ker je Jezus v sebi vedel, da njegovi učenci godrnjajo nad tem, jim je rekel: to vam je v spotiko. In če boste videli Sina človekovega iti gor, kjer je bil prej, duh je tisti, ki oživlja. Meso nič ne koristi. Besede, ki sem vam jih govoril, so duh in življenje. Toda med vami so nekateri, ki ne verujejo. Jezus je namreč od začetka vedel, kateri ne verujejo in kdo ga bo izdal. Govoril jim je: zaradi tega sem vam rekel, nihče ne more priti k meni, če mu ni dano od očeta. Po tistem je mnogo njegovih učencev odšlo in niso več hodili z njim. Jezus je tedaj rekel dvanajsterim: ali hočete tudi vi oditi? Simon Peter mu je odvrnil: Gospod, komu naj gremo? Besede večnega življenja imaš in mi trdno verujemo in vemo, da si ti sveti, Božji. Jezus jim je odgovoril: kaj vas nisem izbral 12? Pa je eden izmed vas hudič? Govoril pa je o Judu, sinu Simona Iškariota. Ta je bil namreč tisti, ki ga je pozneje izdal, eden izmed dvanajsterih. Evangelij po Janezu, 7. poglavje. Po tistem je Jezus hodil po Galileji. Po Judeji namreč ni hotel hoditi, ker so ga Judje želeli umoriti. Medtem se je približal judovski šotorski praznik. Njegovi bratje so mu tedaj rekli: odidi od tod in pojdi v Judejo, da bodo tudi tvoji učenci videli tvoja dela, ki jih upravljaš.
Nihče ne dela česa na skrivnem, če hoče sam biti znan. Če delaš take reči, se pokaži svetu. Niti njegovi bratje namreč niso verovali van. Jezus jim je tedaj dejal: Moj čas še ni prišel, vaš čas pa je vedno pripravljen. Vas svet ne more sovražiti, mene pa sovraži, ker pričujemo njem, da so njegova dela hudobna. Vi le pojdite na praznik, jaz pa na ta praznik ne grem, ker moj čas še ni dopolnjen. To jim je povedal in ostal v Galileji. Ko pa so njegovi bratje odšli na praznik, je šel tudi on sam, vendar ne očitno, ampak na skrivaj. Judje so ga med praznikom iskali in govorili: Kje je tisti? Med množico se je veliko šepetalo o njem. Nekateri so govorili: Dober je. Drugi pa so govorili: Ni, temveč zavaja množico. Nobeden pa ni javno govoril o njem zaradi strahu pred Judi. Šele sredi praznika je prišel Jezus v tempelj in učil. Judje so se začudeni spraševali: Kako ta pozna spise, saj se ni učil? Jezus pa jim je odgovoril in rekel: Moj nauk ni moj, temveč tistega, ki me je poslal. Če hoče kdo uresničevati njegovo voljo, bo spoznal glede nauka, ali je od Boga, ali pa jaz govorim sam od sebe. Kdor govori sam od sebe, išče svojo slavo. Kdor pa išče slavo tistega, ki ga je poslal, je resničen in v njem ni krivice. Ali vam ni Mojzes dal postave? Vendar je nobeden med vami ne uresničuje. Zakaj me hočete umoriti? Množica je odgovorila: Demona imaš, kdo te hoče umoriti? Jezus jim je odvrnil in rekel: Eno delo sem storil med vami in se vsi temu čudite. Mojzes vam je dal obrezo, ne kakor da bi bila od Mojzesa, ampak je od očakov, in vi obrezujete v soboto. Če torej človek lahko v soboto prejme obrezo, da se ne krši Mojzesova postava, zakaj se jezite nad menoj, ker sem v soboto ozdravil celega človeka? Ne sodite po videzu, ampak sodite s pravično sodbo. Nekaj Jeruzalemčanov je tedaj govorilo: Ali ni ta tisti, ki ga hočejo umoriti? In glejte, javno govori in mu nič ne rečejo. Mar so voditelji resnično spoznali, da je on Mesija? Toda o njem vemo, odkot je. Kadar pa pride Mesija, nihče ne bo vedel, odkot je. Jezus je tedaj med poučevanjem v templju zaklical in rekel: Vi me poznate in tudi veste, odkot sem. Nisem prišel sam od sebe, toda tisti, ki me je poslal, je resničen. In vi ga ne poznate, jaz ga poznam, ker sem od njega in me je on poslal. Tedaj so ga hoteli prijeti. Toda nobeden ni naden dvignil roke, ker njegova ura še ni prišla. Med množico pa jih je precej začelo verovati van in so govorili: Bo mar Mesija, kadar pride, storil več znamen, kakor jih je storil ta? Farizeji so slišali, kaj je množica šepeta o njem. Tedaj so veliki duhovniki in farizeji poslali služabnike, da bi ga prijeli. Jezus pa je rekel: Še malo časa sem z vami in nato pojdem k njemu, ki me je poslal. Iskali me boste in me ne boste našli, in tja, kjer sem jaz, vi ne morete priti. Judje so tedaj govorili med seboj: Kam namerava iti ta, da ga ne bomo našli? Mar namerava iti k razkropljenim med Grke in bo učil Grke? Kaj pomenijo besede, ki jih je rekel: Iskali me boste in me ne boste našli, in
tja, kjer sem jaz, vi ne morete priti. Na zadnji veliki dan praznika je Jezus vstal in zaklical: Če je kdo žejen, naj pride k meni in naj pije. Kdor veruje vame, bodo, kakor pravi pismo, iz njegovega osrčja tekle reke žive vode. To pa je rekel v duhu, ki ga bodo prejeli tisti, kateri so sprejeli verovan. Duha namreč še ni bilo, ker Jezus še ni bil poveličen. Nekateri iz množice, ki so slišali te besede, so govorili: Ta je resnično prerok. Drugi so govorili: Ta je Mesija. Nekateri pa so govorili: Mar pride Mesija iz Galileje? Ali ne pravi pismo, da pride Mesija iz Davidovega rodu in iz Betlehema, vasi, kjer je bil David? Tako je med ljudmi zaradi njega nastal razdor. Nekateri izmed njih so ga hoteli prijeti, toda nobeden ni naden dvignil rok. Služabniki so se torej vrnili k velikim duhovnikom in farizejem in ti so jim rekli: Zakaj ga niste privedli? Še nikoli ni nihče tako govoril. Ste se mar tudi vi dali zapeljati? So jim odvrnili farizeji. Je kdo izmed voditeljev ali farizejev sprejel verovan? Ta množica, ki ne pozna postave, pa je prekleta. Nikodem, ki je bil eden izmed njih in je prej prišel k Jezusu, jim je rekel: Ali naša postava koga sodi, če ga prej ne zasliši in ne spozna, kaj dela? Odgovorili so in mu rekli: Kaj si tudi ti iz Galileje? Preišči in sprevidi, da iz Galileje ne pride noben prerok. In šli so vsak na svoj dom.